Prisrčno pozdravljeni poslušalci Radia Ognjišče, prisrčno pozdravljeni tudi vsi, ki gledate Exodus, televizijo Exodus. Vse nedelje v mesecu februarju bom razlagal najsvetejšo daritev, svetomašno daritev. Šesta nedelja med letom v krogu toko B. Božja beseda. Bog je naročil Mojzesu tole in Aronu. Naj se gobavci prikažejo pred velikim duhovnikom Aronom. A ni to zanimivo? V stari zavezi je bilo veliko vračev, ki so znali zdraviti, pa kljub temu Bog takole pravi, gobavci, ki jih je zadela ta bolezen, naj se prikažejo pri velikem duhovniku Aronu. Se pravi, da je s tem rečeno, da je gobavost ni samo telesna bolezen, ampak tudi duševna, z drugo besedo greh. In v evangelskem odlomku Jezus očisti gobavca. Gobavec prosi Jezusa rekoč, Jezus, če hočeš, me moreš očistiti. In Jezus za eno besedo reče, hočem, bodi čist. To je Božja beseda. Vemo, da mašna daritev ima dva dela, najprej besedno bogoslužje, potem pa evharistično bogoslužje. To nedeljo hočem razložiti starozavezne daritve, ker brez tega ne moremo popolnoma razumeti novozavezno daritev, daritev na križu, ki se ponavzočuje pri daritvi svete maše. Daritve stare zaveze s svojim nenehnim ponavljanjem dan na dan oznanjajo enkratno daritev Jezusa Kristusa. Koliko krvi je preteklo pri teh daritvah, ko so darovali in klali jagnjeta? Koliko krvi je preteklo? Jezus pa je na križu za eno samo kapljico krvi lahko odrešil ves svet. Dve vrsti daritev sta bila v stari zavezi. Najprej krvave, potem pa nekrvave daritve. Krvave daritve, to so bile žgavne daritve, ko so ovco zaklali in jo sežgali na oltarju. To je holokavst. Grška beseda, holokavst, pomeni, holo pomeni ves, kavst pa sežig. Torej, da so vso daritveno žival zažgali Bogu na čast. Ta žgavna daritev je bila vsak dan zjutraj in zvečer. Nekrvave daritve, tu so pa darovali na primer kadilo, kruh, vino, torej nekrvave daritve. Za žgavno daritev, za greh, so pa naredili takole. Preden so ovcu zaklali, so položili na ovcu roke, da so s tem svoje grehe nekako položili na to daritveno žival na ovcu. Potem so jo zaklali, da je bila sežgana, ali pa tudi so z njegovo krvjo poškropili oltar in pa ljudstvo. Torej predpodoba Kristusove daritve. Kristusova daritev pa je bila naprej nekako prerokovana. To beremo
okrog leta 460 pred Kristusom je prerok Malahija po navdihnjenju Božjem takole napovedal. Tako govori Gospod Bog nad vojskami. Ljudje, nimam več prijetnosti, ni mi všeč več vaša daritev, ker je samo zunanja. Od sončnega vzhoda do zahoda pa se bo darovala Bogu čista daritev. To je zanimivo. V izvirniku v hebrejskem čista daritev milka pomeni daritev kruha, torej ne krvava daritev. Tako je s tem napovedana mašna daritev. Takole je rečeno v Svetem pismu in Didahe, to je nauk 12 apostolov, zapisan je ta nauk leta 90 po Kristusu, takole pravi, da je prerok s tem napovedal daritev nove zaveze, Jezusovo daritev na križu in pa njegovo ponavzočevanje daritev svete maše. Da je to res, imamo razloge, ki so naslednji. Prerok ima pred očmi novo zavezo. Mojzesovo kraljevanje med narodi, Mesijevo kraljevanje med narodi, Gospod nad vojskami, Septuaginta, grški prevod hebrejskega svetega pisma, takole pravi na mesto, Gospod nad vojskami ima Pantokrator. To pomeni Kristus, kralj, Pantokrator. Torej, s tem je napovedan Kristus. Drugič, mnenje, da bi prej govoril o daritvah, ki so jih pogani v njegovem času darovali, ne drži. Tiste daritve niso mogle biti Bogu všeč. Prerok pa pravi, od sončnega vzhoda do zahoda se bo mojemu imenu darovala prijetna, čista daritev. In tretjič, trditev, da bi Bog ugajala daritev Izraelcev, ki so bili v tistem Malahijevem času razkopljeni po vsem svetu, tudi ta trditev ne drži. Izraelci niso smeli darovati zunaj Jeruzalemska templja, samo v Jeruzalemu. V Malahijevi prerokbi gre za daritev v pravem pomenu besede in sicer za nekrvavo daritev, torej za daritev svete maše, ker je rečeno tam, da se bo daroval kruh in vino. Starozavezne daritve pa sicer niso mogle popolnoma človeka upravičiti. Čeprav so darovali stoletja in stoletja, človek s tem ni bil upravičen, ker te daritve so samo naznanjali daritev, ki je Jezus naprej opravil v dvorani zadnje večerje. Ko to premišljujemo, cerkveni očetje to premišljujejo, takole pravijo. Kakor, da se Kristus ni mogel učakati na veliki četrtek, kakor, da se ni mogel učakati velikega petka, da bi bil križan za nas. Zato je naprej vzel svojo krvavo daritev v dvorani zadnje večerje in jo je uresničil na nekrvavi način. Se pravi, da je daritev na križu istovetna z daritvijo v dvorani zadnje večerje. Jezus pravi, to je moje telo, ki se zdaj žrtvuje. To je moja kri, ki se zdaj preliva. Torej, Jezus je to naprej vzel svojo daritev in jo potem uresničil na križu. Tako da daritve stare zaveze imajo svoj pomen, ker so naznanjale daritev na križu.
da bi lažje razumeli bistvo oltarne daritve, moramo imeti pred očmi tole. Duhovnik v stari zavezi je bil maziljen na glavi z dragocenim maziljem oljem, poškropljen s krvjo darovanih živali in je tako opravil vsak dan dve jagnjeti zjutraj in zvečer. To je bila krvava daritev, jedilna daritev ali pitna daritev, pa je bila vsak dan povezana z žgalno daritvijo. Tako da so starozavezne daritve res predpodoba najsvetejše daritve, to je daritve nove zaveze Jezusa Kristusa. Pa naj vam preberem še odlok iz Tridentinskega koncila, sveto svetega koncila Tridentinskega, ki takole pravi. Jezus Kristus, da bi svoji cerkvi, ljubljeni nevesti, zapustil, kakor to zahteva človeška narava, vidno daritev, s katero naj se ponavzečuje tista krvava daritev, ki jo je enkrat za vselej hotel izvršiti na križu in naj se do konca sveta ohranja spomin na njo, ter se naklanja njena zveličavna moč v odpuščanje grehov, ki jo delamo žal vsak dan. Kajti potem, ko je upajal obred starozaveznega velikonočnega jagneta, ki ga je množica Izraelovih sinov klala v spomin na izhod iz Egipta, je postavil novo velikonočno jagne, da bi njega, samega cerkev po duhovnikovih, pod vidnimi znamenji, darovala v spomin na njegov prehod z tega sveta k očetu, ki nas je s prelitjem svoje krvi, ki nas je s prelitjem, Jezus Kristus s prelitjem svoje krvi odrešil in nas otel iz oblasti teme ter prestavil v svoje kraljestvo.